Jezo, boginja, zapoj, zamero pelila Ahila, hudo gorje, nič koliko ran je zadala Ahajcem. S tem se danes tukaj pridružujemo 229 lokacijam po vsem svetu na vseh petih kontinentih, kjer prav ta hip, danes ob 10. uri, skupno več kot 6000 bralcev in bralk pričenja z branjem odlomkov iz Homerjeve Iliade. Zeus, če sem kdaj ti poprej srce razvedrila z besedo, bodi si z delo morda, še ti izpolni mi željo. Sino, obdaj mi s častjo, saj kratok mu čas je namenjen. Paris se namreč in z njim Menelaj, ki ljubi ga Ares, z dolgimi kopji vsak hip spopadeta v boju za ženo. Kdor bo zmagal, bo vzel Heleno in njeno imetje. Sin, zakaj si prišel in zapustil si divje bojišče? Najbrž hudo pritiskajo podli sinovi Ahajcu v hudem spopadu za mesto. Sveta boginja bogin, Atena, zavetnica mesta, stridi je omedel vstnik in daj, da še sam se bo zvrnil, padel z obrazom na tla pred skajskimi mestnimi vrati. Hektor, nesrečni soprog, pogum te bo spravil pod zemljo, nič se ne smiliti, sin, in jaz, ki kmalu bom vdova? Zdaj mi srce in razum oba govorita enako. Slednjič napočil bo dan, ko padel bo Ilion sveti. Res, če tam mi uspe, da jo z lepo besedo pobotam, potle pa spravim v objem in složno zakonsko ljubezen, vselej bom v njunih častih in vselej me boste ljubila. Sen, mogočni vladar nad vsemi ljudmi in božanstvi, kakor že kdaj poprej si mojo besedo uslišal, stori tako tudi zdaj, zato ti bom zmeraj hvaležna. Padel je Patroklos, vnil se je boj za razgaljeno truplo, Hektor mu vzel je oklep junak s svetlikavim šlemom. Sina ti strla bo smrt, ne bo se mu dano vrniti v tvoj preljubi objem, se nimi več do življenja, niti do družbe ljudi. Kaj pa je tebe prineslo, lepo odeta boginja? Cenjena, ljuba gospa, doslej smo te videli redko. Stopi naprej, da ti brž postrežem z okusnim obedom. Boj je divjal ves dan pred skajskimi mestnimi vrati, skoraj bi tistega dne Ahajci zavzeli trdnjavo. Vendar le hip pred tem je Patrokla v divjem naskoku, Fojbos Apolon ubil in Hektorju slavo podelil. Ti pa mi hitro pokliči na zbor ahajske junake. Javno opusti prepir z Agamemnonom, ljudcev pastirjem, vrsi nadeni oklep in bojni pogum si oprtaj. Koliko manj Ahajcev bi svoje zobe zasadila v prst pod sovražno pestjo, ko bi jaz ne bil pestoval jeze? Mlademu vse se poda, celo če ga v bitki razpara, oster, broneni ostnik, da mora ubito obležati. Mrtev je videti lep, čeprav je grdo iznakažen. Prašni oblak je nastal za truplom, ki voz ga je vlekel. Črni lasje so opletali, glavo nekoč čudovito. Pa tudi Trojancem, Trojankam, mesto si bil blagoslov, pozdrav so ti šli kakor Bogu.
kajti bili tudi sami so nate resnično ponosni, dokler si živel, a zdaj sta vzeli te smrt in usoda. Toda, ko slednjič prispela je k množici mož na obzidju, tam je obstala in kmalu zidu je s pogledom uzrla Hektorja spodaj pod mestom. Grdo so ga vlačili konji, brezobzirno so z njim drveli k izbočenim ladjam. V Hadove veže mi greš, domov je globoko pod zemljo. Mene pa puščaš doma v nesreči in žalostnih tožbah. Reval bom dova sedaj, ko sin je še komaj dojenček. Sin ti ne zraste v moža, ker prej bo porušeno mesto. Mrtev si namreč junak, ki vselej pred zlom si ga branil. Zjutraj, ko z rožnimi prsti je vzniknila jutrena zora, ljudstvo grmadi je šlo k slovesu od slavnega borca. Brško so vsi prišli in tam se do zadnjega zbrali, najprej so vprek po grmadi izlili iz krivega vina, kjer so še količkaj drva pod vročo žerjavico tlela. Bratje in z njimi soborci pobrali so bledo okostje, vsi so jokali, da solze v potokih so z licim povzele.